Igor Bavčar v novicah. Igor Bavčar bi moral danes v zapor, a je včeraj podal novo vlogo za odlog prestajanja kazni zaradi slabega zdravstvenega stanja. Fakta, zaporiti si je pa ena pizderija, ne? Meni se zdi, da bi Bavčar rad imel še malo odlogo terapije. To mu očitno najbolj pomaga oziroma lajša simptome. Najraj bi pa videl po moje, da bi mu predpisali pomilostitex 0,75 mg. Vzemite enkrat na dan, edini stranski učinek pa je možnost ponovitve kaznivega dejanja. Posvetujte se svojim zdravnikom, ki pa mora delati v Medikorju. Dej, Bavčar, spoki že res doste imamo, no, ej. Mogoče ga pa res strah zaradi tiste stare zaporniške basni, ali poznate? Ki pride Bavčar v zapor, pa mu reče zapornik. Ej, Bavčar, v nedelah hodim v cirku. Imaš rad cirku? Ne. Ej, ob ponedeljkih igramo fuzbal. Imaš rad fuzbal? Ne. Ob torkih igramo karte. Imaš rad karte? Ne. To pa ni dobro. Kaj pa seksaš rad? Ja. S fanti ali puncami? S puncami. Pot je pa tudi sreda na všeč. Mojega stran. Bavčar, ti si živ dokaz, da drekov lahko zrastejo noge, roke in glava. Pojdemo naprej. Umetnik Republike Slovenije, Borut Pahor, on ni več predsednik, on je umetnik. Umetnik Republike Slovenije je bil pred hudo dilemo. Ne, ni se odločil med dvema znamkama losjona, ampak o tem, ali bi šel v Moskvo na parado ali ne. Vsi vemo, da predsednik Pahor obožuje parade, pa ne gre za lipicance ali pa za njegovo častno stražo. V takem primeru se je dobro posvetovati z nekom, ki je njegovo službo že opravljal. To je stvar njegove odločitve. Torej, kako se bo on odločil, ne vem, in je to prav, ali ne, kako se bo on odločil, ne vem. Jaz, če bi bil predsednik države, bi v Moskvo šel. Ok, Kučan bi torej šel v Moskvo. Kar pomeni, da če bi ga Pahor obogu, bi imel dokaz, da se vse niti vlečejo z Murgel. A glede na to, da Pahor ne gre v Moskvo, lahko sklepamo, da vrača uslugo Janši, ki ga je podprl na predsedniških volitvah. Zajebana politika. Jaz predsedniku vidim v očeh, da bi rad šel, ker joče potem. Zato mu predlagam, naj parado naredi doma, zapre na Celovško cesto, postroji svojo častno stražo, najame Modrijane, Bob ne bo itak sam igral, da boli ga tujec. Oklepnikov pa imamo zdaj že po moje dovolj z eno povorko. Kaj mislite, predsednik? A ne bilo to dobro? A ne bilo to dobro? No doubt about it. No doubt about it. Te dni praznujemo skoraj 10 mesecev vladavine premijeja Mile Jerec Merarja. V tem času je vladar Cera naredil veliko dobrega. Da, veliko dobrega. Prosil je za veliko dodatnih pojasnil. Pa še bi lahko našteval. Zato smo za vas pripravili 3 top poteze našega vodje državnega lutkovnega gledališča na Gregorčičevi. Na tem mestu se opravičujem vsem preostalim lutkovnim gledališčem v Sloveniji. Začnimo na dnu. Poteza številka 3. Ja, prav ste videli. Na tretje mesto smo po kvaliteti uvrstili Cerarjev izstop iz avta. Kdo tako stopi iz avta? Po slabi 10 minut. A ste videli to eleganco? To je človek, ki ima vajeti v rokah. Pojdimo naprej. Katera poteza je na mestu številka 2? Tako je, prav ste videli. Cerar je na zdravu s kozarcem vode. To potezo smo uvrstili kot drugo najboljšo potezo našega premijeja. V slabih 10 mesec. Putin recimo še danes ne zna tako lepo vključalce. In zdaj pa še poteza, ki smo uvrstili na prvo mesto. Najboljša poteza premijeja Cerarja v njegovem mandatu do danes. Cerar je povožil granato! Njegovo najbolj državotvorno dejanje do zdaj. Me pa prav zanima, kaj bo premijer še pobožil v preostanku mandata. Minister Židan je prejšnji teden rekel, da bo spremljal privatizacijo. Pa dejva. Dejva vzeti kokice in si skupaj pogledati, kaj prodajamo. Imamo nekaj več kot 100 podjetij, prodali pa jih bomo 57. Vemo, da ne bomo prodali avtocest, železnic, energetike in pošte. Kaj pa bomo prodali? Najzanimivejša so seveda tista podjetja, ki se jim je država pripravljena odreči. Med njimi recimo počitniška skupnost Krško, pa podjetje za zapiranje rudnika urana, dom upokojencev Idrija in družba za spodbujanje razvoja Triglavskega narodnega parka.
Čakaj, prodali bomo počitniško skupnost Krško? To je tistih 300 počitniških hiš na Lošinju, od tega je 42 zgrajenih na črno? Pa Bine Kordež ima tam vikend? Pa Mirko Bandl ima tam ogromno bajto? Pa ne, ubogim tajkunom črnih gradn prodali, no? Ali pa podjetje za zapiranje rudnika? Mimo grede, za zapiranje rudnika rabiš podjetje? Smisel, da rabiš en ključavnico, pa ključ, kaj je to? In kako bomo to prodali? Ej, Nemci, zapiramo rudnik, Bogu za hrbtom, a bi firmo? Ne, rudnik, ja sem firmo, kar rudnik zapira. Pa upokojence z Idrije bomo prodali, bogi ljudje. Kaj, če jih bo Kitajci z njih pridobivali živo srebro? Jaz malo sem zgrožen, no. Je pa dobro, da prodajemo družbo za spodbujanje razvoja Triglavskega narodnega parka. Mogoče kupi Disney. Pa tam naredi Luna Park, ne vem. Miki Miška na Gamsu. Kajak z Racmanom Jako, Sneguljčica in Sedmera jezera, ne vem. Ugibam. To je edina realna možnost, da se bo še na Kaninu kaj dogajalo. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.